Figaro Cistimo in Regem na manjše kose. Ker tukaj nimam kuhinjske tehtnice, bom delala na približno 3 kg fig, bom dodala 1 kg sladkorja in veliko žlico cimeta. Kuhamo, dokler ne nastane marmelada. Približno pol ure. Stalno mešamo, da se nam ne zasmodi tem rumenim figam, ki so same po sebi že tako sladke in suhe, ne dodajamo želina. Sladkor se staplja in od tu naprej ni več toliko nevarno, da bi se prijelo spodaj, da bi se zasmodilo. Izjemno dobro bi pašal rum, da vidimo, če bo moj možek skočil do trgovine. Če bo, bom dodala še rum, sicer bo vseeno dobro. Ko je sladkor povsem stopljen, poizkusimo, če je marmelada dovolj sladka. To pa je odlično. Marmelado kuhamo toliko časa, da so vsi koščki skozi in skozi prekuhani. Ne smejo biti surovi. Po pol ure vretja sem dobila rum. Sem dodala 1 deci ruma. Pokuham še malo in marmelada je narejena. Sladice a la Mael z marmelado iz fig. Lep pozdravček z mojega balkona.